centru pa bo delodobilo 300 ljudi. Slovesnosti ob začetku ene največjih naložb v naši državi so se poleg najvidnejših predstavnikov slovenske vlade udeležili tudi vodilni predstavniki švicarske farmacevtske družbe iz Lendave in Dija Hoče. Letos mineva 70 let od odkritja dvojne reakčnice DNK, ki je postavila temelje za razvoj biofarmacevtike. In ravno odkritju tako imenovane molekule življenja so posvetili današnji začetek izgradnje visokotehnološkega centra za proizvodnjo podobnih bioloških zdravil v lendavskem Leku. Da je Lendava logična izbira, je o svojem nagovoru poudaril predsednik Sandorove uprave Richard Sagnol, predsednik omenjenega švicarskega farmacevta Slovenije in predsednik Leka Robert Ljuljo pa je opomnil, da gre za največjo neposredno tujo naložbo pri nas in tudi za največjo v Lekovi zgodovini. Sestavljale jo bodo tri funkcijske enote. Prvi objekt bo namenjen generiranju energentov in bo prinesel izboljšave tudi obstoječi proizvodnji. Sledila mu bosta sodobna objekta za biofarmacevtsko proizvodnjo in skladiščenje. Njihova površina bo večja od 5 nogometnih igrišč, dokončali pa naj bi jih v 3 letih. Podjetje že zdaj dobro sodeluje tako z Mariborsko kot Ljubljansko univerzo, Švica pa je naša največja trgovinska partnerica, je dodal predsednik slovenske vlade Robert Golob in izpostavil, da bo z omenjeno naložbo za Avstrijo tudi druga največja vlagateljica pri nas. Slovenija je namreč precej privlačna za tuje investitorje, je dejal premier Golob. Je privlačna zato, ker ima v resnici precej dobro infrastrukturo, je privlačna, ker ima v resnici precej dobro razvojno okolje za tiste, ki se želijo dejansko tukaj usidrati, in ker imamo ljudi s znanjem, ki nam jih zavida cela Evropa. Vlada poleg naložbenih spodbud kljub vsem težavam namenja iz leta v leto več denarja tudi za inovacije, znanje in razvoj. Letos je to 410, prihodnje leto pa bo že 550 milijonov evrov.